Danes je v hotelu Malograjski dvor potekalo odkritje plošče jezikoslovcu Kamničanu dr. Milanu Grošlju. Kako to, da je prišlo do odkritja plošče ravno na hotelu Malograjski dvor? Malograjski dvor je rojstna hiša profesorja Grošlja. In letos mineva 30 let od smrti tega slovenskega klasičnega filologa. Prej nekako ni bilo prave priložnosti za kaj takega, zaradi tega, ker je bila hiša res v zelo slabem stanju in odkrivanje kakršnekoli spominske plošče ne bi bilo primerno. Letos pa je prišlo do obnove Malograjskega dvora, lastnik gospod Habjan je zelo toplo pozdravil to pobudo in tako smo se letos odločili za odkritje. Pa nam lahko na kratko predstaviš, v čem je glavni pomen profesorja Grošlja? Grošelj je bil na nek način prvi, ki je klasično filologijo v Sloveniji res postavil na neke znanstvene temelje. Skratka, pred njim so bili to nekakšni začetki oddelka, oddelek se je zelo počasi razvijal, profesor Grošelj je pa to postavil dobesedno na neko evropsko ravno. Nam lahko razložiš še napis na plošči latinski? Na plošči je latinski napis iz pesnika Horacija, Nunivit iter daturus plura relictis, kar pomeni, da je utrdil pot, ki je kasneje in z njo kasneje dal več od tega, kar je moral pustiti za seboj. Horacij govori o Eneju, o tem mitičnem predniku Rimljanov, ki je seveda moral pustiti za seboj gorečo trvolo in po mnogih preizkušnjah ustanovil to, iz česar je kasneje nastalo mesto Rim. Tudi profesor Grošelj te hiše, tega razkoša, v katerem se je rodil, ni pustil za seboj čisto po svoji volji. V igri so bile neke zgodbe s dediščino, s tem, da je bil on tukaj nezakonski otrok, ampak kasneje po teh mnogih preizkušnjah prav tako iz njegovega dela nastalo nekaj, kar je bilo na nek način več od tega, kar je pustil za seboj. Nam lahko še na kratko predstaviš simpozij, ki sledi zdaj odkritju plošče? To je simpozij, ki je interdisciplinaren, kjer se klasična filologija povezuje z drugimi vedami z tega področja in na nek način predstavlja celo vrsto zadnjih znanstvenih dogodkov, ki se na tem področju ta hip vršijo. Hvala.